Ja, končna zmaga v rokah Neže, to je velika odgovornost, pa tudi enkratno veselje, če seveda uspeš ekipi priboriti končno zmago. Malenkostna prednost bo tukaj za Nežo, ki bo prva prišla do velike zvezde in tudi to je prednost. Klara se mora izmakniti krakom, se tudi uspešno je. Totem je že padel pri obeh. Zelo hitro je šla po pneumatikah, po gumah na vrhu tega hriba Neža. Ja, super prehod preko poligona za Nežo in to bo ogromna priložnost, da zaključi današnjo tekmo, ki jo je večino časa vodil Triglav, pa so potem naredili strašanski preobrat. Jadranci, ja res, tole je letelo zelo čudno, to mora pobirati oba, kajti to se ni zapeljalo po robu, temveč je nekako lebdelo po mizi. Zdaj le tudi težave. Tudi Klara mora popravljati. Ja, to pa je pravilno, vendar ni zadela. Tudi mora popravljati Neža. Ja, kar nekaj zdaj le netočnosti pri dekletih. Nova tehnika pri Klari. To mora popravljati. Ta pa je pravilno zadet pri Neži. In tudi ta. Zgolj še dva. Zgleda je Neža ujela ritem in pravilno tehniko, tega mora popraviti, medtem se kotali, tale pa je skoraj da zadel. Po površini seveda mora lepo tako kot tale in samo še en totem stoji, moder. Neža lahko zaključi in tudi je! Jadranci so zmagali z 10-8. Dobili so prvo tekmo za obstoj in zaenkrat obvarovali svoje člane in članice. Jutri bomo torej gledali še drugo tekmo za obstoj, vendar že vemo, da pri Triglavu sta na izločitvenem dvoboju kot statistično najšibkejša Angel in Naja.